predstavil vam bo vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2018, 108 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji spušni lanec, brez poškodb ter brez korozije. Zadaj levo, vzmeter blažilnik se v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb ter brez korozije. Na desni strani vzmeter blažilnik se v odličnem stanju. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Začita podvozja na levi strani ter na desni strani vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem je poškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter razmetenje vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter razmetenje vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen. Brez prask in brez poškodb. Platišče spredaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila. Prag vozila, na levi strani odlično ohranjen. Platišče zadaj levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2023 in je popolnoma nova. Zadnji odbijač. Imale na sredi nekaj manjših poštanskih praskic, nič hujšega. Platišče zadaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2024 in je popolnoma nova. Prag vozila na desni strani odlično ohranjen. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask. Pneumatika letnik 2018, 7 mm profila.